igrači u košarkarsko Evropo. Čudežni otrok. Otrok, ki že zelo zgodaj pokaže nadpovprečno nadarjenost. Slovar slovenskega knjižnega jezika. Luki Dončiću je bila oranžna žoga položena v zibelko. Kot sin košarkarja je odraščal ob košarkarskih igriščih, iz prve vrste občudoval svoje vzornike. Kmalu je tudi sam krenil po njihovi poti. Opazili ste ga lahko na skoraj vsaki tekmi članov Olimpije. Na enega je pod košem ujela tudi kamera oddaje Preverjeno. Meni košarka vse pomeni vse, zraven šole pa še družine. Je 170 cm visok in še ne 12 let star Luka Dončić za našo televizijo dejal, ko smo ga obiskali na treningu mladih olimpijnih košarkarjev. Ali talent podeduješ, ali se z njim rodiš? Znanstveniki so dokazali, da različni ljudje lahko enake vaje izvajajo enako dolgo, pa bo njihov napredek popolnoma različen. Da je Luka Dončić nekaj posebnega, da izstopa med vrstniki, je bilo jasno že kmalu. To je opazil tudi njegov prvi trener. Vrstnikov glavnega ločena velika želja po košarki, ljubezen do košarke in pa to, da nikoli ne odneha. Nič nenavadnega, da si je slovenskega čudežnega dečka v svoji košarkarski akademiji zaželel španski velikan, sloviti Real Madrid. Odločitev je padla. V enega izmed najbolj želenih in najbolje organiziranih športnih klubov na svetu, ki sicer najbolj slovi po nogometu, se čez nekaj dni seli Luka Dončić. Čaka me nov začetek, nova ekipa, novi prijatelji, novo bivališče, novi treningi. Pogoji za delo so fenomenalni. Fantje o ničemer drugem ne razmišljajo kot o športu in o šoli. Luka Dončić je bil star 13 let, ko je zapustil dom, starše, prijatelje. Prva tri leta je preživel v internatu, preden se mu je v Madridu pridružila mama. Mladi v Evropski uniji se v povprečju odselijo pri 26 letih, v Sloveniji še dobri dve leti pozneje. Ni imel zagotovila, da bo ravno njemu uspelo. Vrhunski klubi v svoje vrste zvabijo številne mlade talente in konkurenca med njimi je neizprosna. A kmalu so začele z Pirenejskega polotoka prihajati izjemne novice. Luka Dončić je najkoristnejši igralec španskega mini pokala. Luka Dončić je debitiral v članski ekipi. Un momento que puede ser histórico, el debut de Luka Dončić en la Liga Endesa. 16 leti in dvema mesecema je postal tretji najmlajši igralec v zgodovini španskega prvenstva. O prvem dotiku žogo Dončić v naslednji sezoni si je mladi Slovenec že izboril svoje mesto v moštvu, leto pozneje pa si prislužil naziv vzhajajoča zvezda Eurolige. 18. rojstni dan in prvo profesionalno pogodbo je proslavil kot najsvetlejši up evropske košarke. Slovenija je vsa ta leta le oddaleč občudovala svojega čudežnega dečka. Real Madrid ga je letom primerno varoval pred prevelikim novinarskim obleganjem in pritiskom javnosti. A na to je prišlo poletje 2017. Skoraj mesec in pol pred začetkom evropskega košarkarskega prvenstva, ki ga boste ekskluzivno spremljali na kanalu A, je priprave začela slovenska reprezentanca. Takrat, ko ste potrdili, da ste zagotovo igrali za slovensko reprezentanco, ste tudi dejali, da vas zanima medalje. Medalje tisto, po kar ste prišli to poletje. Ja, seveda, medalje je ena izmed ciljev, ne samo tega eurobasketa, ampak celega življenja. Jaz mislim, da medalje za svojo državo je nekaj tazga, kar ne moreš odpisati, ne, in ko sem že rekel, je meni čast igrati za Slovenijo. Pravijo tudi, da novinari preveč izvajamo pritisk, zdaj, ko vas napovedujemo v reprezentanci, a vas to moti? Ne, jaz mislim, da ne. Mene osebno to ne moti, mislim, da je to stvar, ki je zmeraj dobro in zmeraj bo. Mislim, da pritisk se najlažje zbija z tem, da delaš vsak dan, da ne razmišljaš, kaj pa če bom falil, kaj pa če bom zgubil žogo. Jaz mislim, da moraš odločno in samozavestno po to, kar hočeš. Drago mi, da je ovde. Ne postoji nikak pritisak sem. Jednostavno, moja lična želja je da se uklopi, da se osjeća konformno i da napreduje kao jedan mladi igrač, da se bolje spremi za sljedeću sezonu.
da nam pomogne da dobijemo neke utakmice i da svi budemo ponosni na ono što ću raditi ovog leta i u svojoj karijeri kao Slovenac. Luka Dončić je blestil na pripravljalnih tekmah, svoje prvo člansko reprezentančno tekmovanje pa dočakal mirno in samozavestno. Zdaj pa le še uro odštevamo do vaše prve uradne tekme na Evropskem prvenstvu za člansko reprezentanco. S kakšnimi občutki jo pričakujete? Sem zelo vesel, da sem lahko kle, zelo vesel, da bom jutr lahko zaigral prvo uradno tekmo in upajmo na najboljše. Ne? Vseeno ne smemo pozabiti, da ste zelo mladi in marsikdo se sprašuje, ali se vam bo vseeno zatresla roka, ko bo šlo za neke odločilne mete. Če znaš to, to imaš vse, mislim, da s tem se rodiš, tako da zdaj, če pa prsnic pojem, pa upimo, da boš šli noter, ne? Pa še kako so šle žoge v koš. Dončić za ogromne razdalje in zadel je Luka. Tule bo Dončić šel do konca. Tole je Luka izpeljal kot tak izkušen košarkarski maček. 18-letnik je navduševal iz tekme v tekmo, da smo se na trenutke vprašali, kakšna hladnokrvnost na koncu, koliko ste vi v resnici stari? V zlati slovenski košarkarski pravljici je spisal kar nekaj poglavij. Četrtfinalne tekme z Latvijo se bomo zavedno spominjali tudi po tej potezi. Dončić ogromne To je bila pa sreča, ne, na koncu se je iztekl čas, mogel sem vrst. To je bila kar pomembna, no, tako da mislim, da je bila dobra trojka. Slovenija! Ljubiteljice, ljubitelji košarke doma v Sloveniji, pa kjerkoli že ste, je v polfinalu evropskega prvenstva. Pa je padla še Španija in prišel veliki finale s Srbijo. Slovenijo je soigralci pripeljal do kolajne, ki jo je pogumno napovedoval tedne pred tem, ko so, priznajte, le največji optimisti verjeli njegovim besedam. Evropski prvak na svojem prvem velikem tekmovanju. Za piko na i. Zdaj je na zadnje nek 18-letnik tako navdušil košarkarsko Evropo, košarkarski svet. Kdaj je bil na zadnje izbran v prvo peterko evropskega prvenstva? Pri 18 letih biti član prve peterke, pa vi res postavljate mejnike. Ja, izjemno, izjemno. Ampak še zmer sem rajš prvak, mislim, da je to nekaj neverjetnega. Prvak Evrope brez poraza, neverjetno. Medtem, ko je ena reprezentančna zvezda ugašala, je visoko na nebu zasijala nova. A je ta fant vaš dostojen naslednik? On, pač. Že zdaj ne vzame, to je več kot dostojen naslednik. Jaz se že veselim, ko bo prišel NBA. Jaz zaključam karjero in bom za njega najboljši navijač njega od skoda. Luka, svaka čast. A pred odhodom v najmočnejšo košarkarsko ligo je imel Luka Dončić še nekaj opravkov v Evropi. Najprej je pokoril Euroligo. 19-year-old Luka Dončić, 18 to start the season, he started it like gangbusters and he has ended it as the champion, MVP, a Final Four MVP in Euroleague, something we may not see for a long time. It's an amazing feeling. Very special for me. It was really, really hard. We need to fight till the end. And I'm so glad to have these teammates, to have these coaches, to have everybody in my team. And I'm really happy. Na to je pobral še vse lovorike v španskem prvenstvu in kot najbolj vroč igralec, kar jih je evropska košarka dala v zadnjem desetletju, če ne celo v svoji zgodovini, odšel na nabor lige NBA. I'm just happy to be here. It's a dream come true. Marsikateri Slovenec je noč z 21. na 22. junij prebodil v upanju, da bo čim prej zaslišal te besede. With the third pick in the 2018 NBA draft, the Atlanta Hawks select Luka Dončić from Ljubljana, Slovenija and Real Madrid. Ja, nevredno, zmer sem hotel biti igralec NBA, tako da, ko sem slišal moje ime, sem sam brez besed, zelo srečen. In takoj zatem menjava. Atlanta Hawks trade the draft rights to Luka Dončić, the third pick to the Dallas Mavericks. Jaz sem veliko več govoril z Dallasom, tako da mislim, zelo sem bil všeč, meni so bili zelo všeč, tako da
Nisam me niti tog presrećao, pa sam zlo veseo da sam ovako danas. Hvala sam kad sam gledal, vem da so, da je to velika stvar za mene, vem da, pa to je tudi velika stvar za njih, tako da mislim da res hvala sem Slovence, kad sem lahko gledal. Da je Luka izjemen igralec, smo vedeli. Da lahko uspe v najmočnejši košarkarski ligi prav tako. A da jo lahko pokori tako zlahka in tako hitro. Ni velike razlike, mislim, vse za mene, na koncu igraš košarko, tako da če znaš košarko igrati, si dober tam ali pa kle. Luka Dončić na košarkarskih igriščih počne vse. Zadeva z razdalje, prodira, razigrava soigralce, predvsem pa navdušuje z nadnaravno košarkarsko inteligenco. Ligo NBA je slovenski najstnik osvojil svetlobno hitrostjo in prepričal tudi največje zvezdnike lige. He actually came out of nowhere to get the double block on me. It wasn't even his man, but he covered for it, man. So, you know, and I told him, I said, I didn't even see on both attempts. He's unbelievable. You can tell he's just experienced in terms of playing high-level basketball. I said, I don't have to tell you anything. Just keep doing what you're doing. He's playing like a multi-year veteran and not like a 19-year-old rookie. He's not shy. He's not afraid of the moment. And he's gonna be a force. He's young and he has so much talent. He's so raw. What I was impressed about more so than anything was his ability. You see all the highlights of him scoring the ball, but his ability to pass the ball and the way he sees the floor and how he gets the ball to his teammates across the floor. You know, it's, quote me right when I say this, it's LeBron James-like. Z atraktivnimi potezami in svojo igrivostjo je osvojil navijače po vsem svetu. There's never been a player like Luka. There's never been a rookie more prepared than my man out there. Mislim, da imam veliko oboževalcev v Ameriki. To je super. Vidim vsak dan. Tudi na gostujočih tekmah je veliko ljudi z mojim dresom, tako da sem hvaležen. Si vzamem čas za vse, da jim podpišem, kar lahko, tako da ja. Luka Dončić sodi na tekmo zvezd. So odločno pokazali svojimi glasovi. Zelo sem bil vesel. Prvo moram reči, hvala sem Slovencem. Vem, da to vsak dan delajo na tem, vsak dan me glasuje, tako da res hvala sem. Sem zelo hvaležen vsem. Ko sem bil otrok, sem vedno sanjal, da bom lahko igral v NBA-ju. Če bi bil pa lahko še na All-Star tekmi in v moji prvi sezoni, bi bilo pa, kaj ne rečem, neverjetno za mene. Končni skupiček je bil neverjeten. Novinec je dobil več kot 4.200.000 glasov. Čeprav so trenerji in igralci poznaje odločili, da ni še napočil njegov trenutek, so bili glasovi navijačev z govorom dokaz, da je svet zajela Luka manija. O fantu, rojenem v Sloveniji, pišejo pesmi. Po njegovi zaslugi se v Dallasu učijo slovenskih besed. Siva pot, vodi me, kamor hoče srce. Žulo v Slovenijo. Zaradi njega v Teksasu odmeva zdravljica. In med tem, ko čakamo, da znova obleče slovenski dres. Ja, seveda, jaz sem zmeraj na voljo, da lahko igram za Slovenijo. Letos nisem mogel, zato ker še nisem imel pogodbo podpisan, tako da sem bil brez zavarovanja, tako da nisem mogel igrati, ampak zmeraj naslednjič, ko bom zaigral za Slovenijo. To je spolni vprašanje. Se veselimo vseh izjemnih dosežkov, ki so še pred njim. Slovenskega čudežnega dečka je prek razigranega najstnika zrasel samozavesten moški. Le ena stvar se ne spreminja, ljubezen do košarke. Vse najboljše v 20-ih, Luka.